Papež Frančišek je danes dopoldne v audienco sprejel glavna regenta Republike San Marino, Giancarla Terencija in Guerina Zanota. V nadaljevanju sta se z njima srečala tudi vatikanski državni tajnik kardinal Pietro Parolin in tajnik za odnose z državami monsignor Paul Gallagher. Kot so sporočili z tiskovnega urada Svetega sedeža, so bili med presrčnimi pogovori poudarjeni dobri odnosi med Svetim sedežem in Republiko San Marino. Še posebej pa dejavno sodelovanje javnih inštitucij ter cerkve na socialnem področju ter na področju mednarodnih skupnosti.